Letošnje leto smo bili na potovanju, ki ga ni bilo na nobenem zemljevidu. Nihče se ga ni želel, nihče pričakoval, še manj pa poznal. Ampak ob mnogih slabih trenutkih se je zgodilo tudi marsikaj dobrega. In to je tisto, kar moramo prenesti v naslednje leto. Zato vzemite letošnje leto in ga očistite vse grenkobe in strahu. Potem dodajte veliko žlico optimizma in dobre volje, kanček strpnosti in razumevanja ter zdravo mero humorja. Nato pa vse skupaj prilijte z ljubeznijo in s pozitivnimi mislimi razdelite med tiste, ki jih imate radi. Želimo vam vse dobro v letu, ki prihaja.